pokazati. Ja, imamo prav tele kokice z mikrovalovko. Ja. Te so baje, ne bi najbolj temu sevanju bile primerne. No, jaz moram še povedati med tem, kaj pečo pripravlja kokice. Vsi delavci, so delavci, ki ste... Ej, špela, pet stran. Ja, že hotla klunt. Ti res si misliš... Komisimo ustavo, ne pečo. Vsi so delavci, ki ste telefone posodili, bote pripravljeni, ko bom rekel 3-4 zdaj, začnite klicati svoj telefon preko stacionarnega. Čakaj, kar se pravi, zdaj naštima on te kokice. Pa sej narabaš. In začnejo klicati vse telefone, ki so na mizi, ne? Vsi, ja, vsi, ki imate, ki ste posodili telefon, se sami sebe pokličite preko a stacionarnega. A boš šla stran? No, pečo ne izzivi, no. Pust kokice. Lov bi mi jih malo prvoščil, no. Takoj bi klunila, le. Ja, ne? A čemo probat? Ja, dajmo, ne. Delavci, so delavci, ste pripravljeni. Pokličte vse številke, torej, ali kaj? Zdaj, bom, takoj. Zdaj bom začel odštevati in potem začnite klicati. 5, 4, 3... Dva, en je prehitu, a lahko prosim po vrst gremo. 3, 4, zdaj, gremo klicat. Čakaj, da bojo meni malo počasne vrti. Ene. Mislim, kukaj enih zvukov. Cenzur imamo tle, res. Ja, dobro zvoni, ne, sam skokicam se pa saj, čeprav videm nečo. Se kar ne malo strajo, ne? A se kaj dogaja? Mislim, da se ti zmeša, res, kjer šundar. A vse zvoni? Inženirlo še, zdaj eni sem dobil en mail, da je treba dvigati te klice. Bom jaz se zdaj javil, pazi se... to. Prosim! Halo! Halo! Peče tu! Dokliče! Do kliče, kokice pečemo. Kličte, ja? Halo? Dobar je, malo smo. Še ostante na liniji. A smo na zvezi? A smo na zvezi? Halo? A se slišmo? A se slišmo? Do pa kliče? Halo? Halo? Ja, kdo kliče to? Zakaj ste pa poklicali? Kaj pa je zdaj to? No, se pa norca dela. Takšno te imel glasbeno željo. Ti bote tamle. Kokice pečemo. Kokice v te dobu. Halo? Oj, oj, oj. Mislim, da smo zdaj ugotovili, da tudi ob povezavi, da tudi, ko je vse skupaj povezano, tudi, ko je pržgano, ko zvoni tavžen telefon, ko se javaš na telefon. Tudi, da bi mečken zacvrčali, ne? Nič. Da bi mečken počli. Ma karkol. Nič se ni zgodilo.